tretje. Hčerka, ki hodi še v vrtec, ima epilepsijo. Zanima me vaš pogled na to bolezen oziroma kako ji lahko AIQ metoda pomaga. V tem primeru lahko si starša z učenjem AIQ metode pomagata na način, da začneta bolj jasno odkrivati, kakšno je vzdušje, kakšno je stanje v družini, v družinskem okolju, v okolju, kjer pač otrok živi, in vedno bolj opazita pol, da je v takem okolju, v katerem otrok je, povišan pritisk, se pravi običajno nezmožnost ženske, da umiri in pomiri tako moške kot celotno družino, in na ta način v bistvu zniža pritisk v družini in ta pritisk v bistvu potem omogoča, da otrok nima povišan notranji pritisk. Ker epilepsija je pogosto nastane zaradi tega v bistvu spet podoben način, na nek način podobna stvar kot kroničen kašelj, kjer pride do tako močnega pritiska napetosti, ki jo ima v trebušni votlini, v prsnem košu, v glavo, v možgane, da dejansko se potencialna energija v možganih toliko dvigne, da pride do, recimo tem, varnostnega izklopa, oziroma skozi epilepsijo se skozi divje gibanje, skozi divje tresenje del te energije sprosti ven iz telesa in s tem v bistvu se notranje stanje v telesu toliko umiri, da je pol dober. Sam, ker se spet vse skupaj vrne nazaj tak otrok vrne nazaj v isto okolje, se to začne spet pol krepiti in pol so te epilepsije lahko ciklično ponavljanje. Sprav, da bo bolj razumljivo, kako AIQ na to gleda, to je podobno kot recimo, če oseba ne more iti na malo potrebo in se ji dviguje količina urina v mehurju in pol je pritisk že toliko močen in je bolečina že toliko močna, da oseba v skrajnem primeru pade v nezavest, in ko pade v nezavest, se pa mišična tkiva, ki jih podzavest drži stisnjena, zaradi spolne zlorabe ali kakih drugih dogodkov, ki so vezani na to, da mora imeti medenično dno zelo zakrčeno, in ko pade v nezavest, se tudi podzavest izklopi in takrat v bistvu se ta napetost, ta krč, ki ga ima v spodnjem delu medenice, sprosti, pa v stegnih sprosti in potem urin steče ven. Pri epilepsiji je pa podobno, samo na drugačen način, ta višek notranje napetosti dejansko otrok skozi epileptičen napad spremeni v sunkovito gibanje, ker porabi ogromno energije in se na ta način umiri. In zdaj AIQ direktno otroku se pravi z otrokom ne delamo, sploh če je v vrtcu, se pravi AIQ je primeren za učiti otroke tam nekje od 11. 12. leta naprej, s tem, da še takrat je vedno obvezno, da se zraven otroka AIQ uči tudi, najstnika v tem primeru uči tudi vsaj eden od staršev, zaradi tega, ker je za take kronične težave otrok skoraj vedno vsaj delen vzrok, običajno je pa primaren vzrok odnosi v družini, stanje v družini in to, da mora otrok svojim vedenjem, svojim telesom pomagati pri tem, da družina obstane takšna, kot je, ali da pomaga svojim vplivom, svojim žrtvovanjem, da se družina ne razpade, da pač ne pride do ločitve med partnerjema, ali pa, če je do ločitve že prišlo, potem prevzema vlogo enega od partnerjev, tistega, ki manjka v družini, ker seveda pa za sabo potegne kronične probleme pri najstniku in takrat tudi mora zraven biti starš, ker če samo otrok dviguje svojo čustveno zrelost, starš pa ne, potem dejansko ne pride do primernih rešitev ali pa so te bolj kot ne kratkoročne. V tem primeru, ko je vrtec, se pa dela izključno in samo z starši
da zmanjšuje svojo senzorno-motorno amnezijo, da zmanjšuje svojo senzorno-motorno odtujenost in senzorno-motorno iluzijo in začnejo v bistvu opažati, kaj tako močno dviguje pritisk in drži ta pritisk v družini tako močno povišan, ker oni sami ga zaradi svoje prilagojenosti in navajenosti na tako okolje povišanega tlaka ne zaznajo, ne dojemajo, kot da je to sploh kakšen koli problem, ampak je to normalno stanje, ker so že oni kot otroci živeli v okolju visokega pritiska, s tem, da so ga pol oni zdaj še povišali in očitno ta otrok tega več ne more prenašati in potem, ko pride v vrtec, kjer je okolje bolj mirno in tudi lahko da ven to energijo skozi epileptičen napad ali pa če to seveda se tudi doma zgodi pogosto, izrazi ta višek te energije na tak način, da se začasno sprosti in potem gre lahko spet nazaj v okolje, v katerem funkcionira tako, kot funkcionira in skozi izobraževanje in učenje enega ali pa obeh staršev v idealnem primeru se lahko potem starša bolj razumeta vsak sam sebe in en drugega in pa opazita, od kje vse prihajajo te vplivi, ali iz njegove družine, ali iz njene družine, ali od sosedov, ali službe, ali kombinacija več teh stvari in potem znajo vedno bolj zaradi višje čustvene zrelosti postaviti meje in narediti iz doma oazo miru, kjer je pritisk znižan, manjši, manj močen in s tem v bistvu se lahko otrok v tem okolju umiri, je dovolj umirjen in potem takšna stanja, kot je epilepsija, se zmanjšajo ali pa tudi izginejo.